Dobro večer, spoštovani gledalke in gledalci. Pred dobro uro se je iztekel rok, do katerega so stranke, liste in neodvisni kandidati lahko vložili kandidature za nadomestne volitve župana mestne občine Maribor in 4 izpraznjena mesta v mestnem svetu. Čeprav se je še do konca minulega tedna zdelo, da velikega zanimanja za nadomestni županski mandat v Mariboru ni in da bo predvsem zelo malo strankarskih kandidatov, je zdaj slika povsem drugačna. Večini političnih strank se je zdelo pomembno, da volivce v Mariboru preseneti z recimo jim last minute kandidaturami. Tako zaenkrat kaže, da bomo tudi na teh volitvah imeli 11 kandidatov za župana, med katerimi bo le eden neodvisni kandidat in kar 10 strankarskih. Naš prvi gost je predsednik mestne volilne komisije v Mariboru, gospod Branko Reisman. Dobro večer in seveda hvala vam, da ste si po tem izteku roka za oddajo kandidatur v tako kratkem času vzeli čas in lahko prišli v naš studio. Hvala. Videli ste, spoštovane gledalke in gledalci, v vodnih kadrih, da je z nami tudi gostja. To je Dragica Turjak, direktorica Mariborske knjižnice, ki namenjamo našo drugo nocojšnjo temo. Dobro večer seveda tudi vam in dobrodošli. Predlagam seveda, da si zdaj najprej ogledamo prispevek kolegov Gabriele Milošič in Timoteja Semeniča, ki sta danes za Dnevnik televizije Maribor spremljala predvolilni utrip v Mariboru in posnela zadnje izjave kandidatov pred vložitvijo kandidatur. Od 4 napovedanih neodvisnih kandidatov je potrebnih 812 podpisov uspelo zbrati le Andreju Fištravcu. Mi ne potrebujemo politične kampanje in političnega nategovanja, ampak potrebujemo to, kar smo v manifestu zapisali, torej da najdemo moči, da gremo skupaj naprej, torej skupaj za Maribor. Preostalim 3 ni uspelo zbrati dovolj podpisov. Franc Jesenek se je zato tik pred zdajci obrnil po podporo na stranko slovenskega naroda. Na nek način sem jaz zdaj v vlogi božjega poslanca. Poglejte, jaz sem star 70 let. V teh letih jaz lahko z svojimi dejanji pa z svojim življenjskim delom dokažem ravno tisto, kar stranke niso sposobne. Pomeni poštenje, dobro delo, delo za skupnost. Preostalih 9 kandidatov ima podporo političnih strank že od začetka. Vsi pa so, po novem, pripravljeni sodelovati z vsemi. Skupno jim je tudi to, da bi vzeli pod drobnogled poslovanje občine. Poudarjajo pa... Ker želimo v letu in pol do rednih volitev mesto stabilizirati, sanirati in očistiti, zato, da potem zastavimo ambiciozen program modernizacije. Zgradnje knjižnice, ureditvi tržnice, mestnega parka, novih stanovanj za mlade, dodatnih postelj za starejše. Imamo varianto, da stopimo skupaj in se združimo, imamo pa B varianto, da vsi skupaj pademo. In če bomo vsi skupaj padli, potem se jaz bojim, da se bomo počasi vsi izselili iz tega mesta, ne samo tisti mladi, ki v tem trenutku to počno zelo aktivno, da o tistih skoraj 10 tisočih, ki se vsak dan vozi v Avstrijo, v službo niti ne govorim. Jaz kot županja pri vrsti bom poskušala, seveda, če bom izvoljena, doseči z mestnim sedanjem, mestnim svetom, da odstopi. Revizija poslovanja mestne občine Maribor in javnih podjetij, prekinitev vseh škodljivih pogodb mestne občine Maribor z zasebniki in pa vseh javnih podjetij, tu mislim predvsem razna svetovanja, izvedbo projektne dokumentacije, študijo, izvedljivosti projektov, tukaj izgubljamo na 100 tisoč evrov. Neodgovorno, da imamo v javnih podjetjih, pa v javnih zavodih, pa podjetjih, ki so v lasti občine Maribor, toliko prokuristov. Ne vem, zakaj pol nastavljamo direktorje, če mu pa s tem nastavimo še enega ali pa celo 2 prokurista. To se mi zdi popolnoma trošenje denarja po nepotrebnem. Projekti, ki bodo, da bodo pripravljeni skladno z razpisi, da bo dovolj časa, da se bodo ljudje lahko pripravili na nje in da ne bodo razpisi za nekoga namenjenega že naprej dogovorjenega. Kandidiral bo tudi vršilec dolžnosti župana Milan Mikl, ki zase pravi, da je človek dialoga. Imam tudi eno zagotovljeno eno večino. Če bo vkolikor bi pa bil izvoljen za župana, pa prav gotovo bom poskušal vse narediti, da bomo delovali kot enotni, ne kot opozicija in koalicija, kajti to je edina rešitev, da lahko skupaj nastopimo in nadaljujemo z delom. Verjamem, da ne bo lahko. Kandidaturo je vložil še mariborski odvetnik Andrej Ketiš, ki ga podpira Lista za Maribor. Gospod Reisman, ali je to število kandidatur, ki smo jih videli v prispevku, dokončno in koliko časa bo trajal ta obvezen in po tudi zakonu predviden preizkus predloženih kandidatur za županske volitve?
Drži, danes je stekel rok za vložitev kandidatur za župana in za mestni svet. Število kandidatur na prispevku je bilo predstavljeno točno, vloženih je 11 kandidatur za župana, od tega je 10 kandidatur so vložile politične stranke, eno pa civilna lista, in sicer Primož Premrl s skupino volivcev, tam kandidira dr. Andreja Fištrovca, ostali kandidati pa so bili tudi že predstavljeni v prispevku. Aha. Kaj ta preizkus, ki sem ga omenil, vse zajema in kaj boste preverjali pri teh kandidaturah? Ja, sedaj mestna volilna komisija čaka preizkus zakonitosti kandidatur. V ta namen smo že za jutri sklicali sejo mestne volilne komisije, ko bomo ugotavljali, ali so kandidature vložene v skladu z zakonom o lokalnih volitvah, in tiste kandidature, ki so vložile politične stranke, ali so vložene kandidature v skladu z lastnimi pravili politične stranke. Pri tako imenovani civilni listi pa seveda preizkušamo samo, ali je priloženo zadostno število podpore volivcev. Uhum. Teh mora biti najmanj 812. 812. Morda, če smo že pri tem kandidatu, vložen je znatno preko 812 podpor. Kako se pa določi to število, recimo, glasov državljanske podpore? Ja, vzame se število udeležbe iz prejšnjih volitev, 2% od tega, in pridemo na številko 812 za te nadomestne volitve. Uhum. Za te sedanje. Torej, kaj menite vi, spoštovani gledalke in gledalci? Za vas smo odprli dve telefonske liniji, številki boste videli večkrat na vaših zaslonih. Vabimo vas, da nam poveste, kaj menite o tolikšnem številu kandidatov za župana, ali so po vašem mnenju to pravi kandidati, ali bodo prinesli spremembe, za katere so se Mariborčani zavzeli na ljudskih ustajah, in kaj ne bi se v Mariboru spremenilo, kaj od teh kandidatov pričakujete. Prosimo vas seveda, da ste v svojih komentarjih spoštljivi, da se ne spuščate na osebno raven, ampak da nam poveste, ali so to kandidati, ki ste jih pričakovali in vas bodo prepričali, da greste na volitve. Mi dva bova seveda, gospod Rajsman, nadaljevala, ker krmava nekaj kandidatov. Med neodvisnimi kandidati, videli smo tudi v prispevku, smo imeli primer, da kandidat ni uspel zbrati teh potrebnih 812 glasov podpore državljanov, zato se je naknadno odločil za kandidaturo s podporo ene izmed izven parlamentarnih političnih strank. Ali je po zakonu to dovoljeno? Ni prav nobenega zadržka. Kolikor je kandidaturo vložila politična stranka v lastni pravile v skladu z zakonom o lokalnih volitvah, ni nobenega zadržka, da ne bi tak kandidat kandidiral na teh nadomestnih volitvah za župana mestne občine Maribor. Prav nobenega. Mislim, da imamo tudi prvega gledalca ali gledalko z mano. Dobro večer, kdo je z nami? Halo? Nikogar. Nadaljujemo. V Mariboru se je danes ravno ob tem primeru veliko ugibalo, ali je možna pri zbiranju teh glasov državljanske podpore tudi tako imenovana preprodaja glasov podpore med posameznimi kandidati. Povejte nam v bistvu, kako je s tem, oziroma kako lahko recimo preverite ali pa preprečite, da bi se kaj takega dogajalo. Ja, to ni toliko stvar volilne komisije. Podporo dajo občani na upravni enoti s podpisom, kjer se pač pred upravnim organom overi ta podpis in se da podpora. Izključiti pa seveda se ne moremo te predprodaje ali prenosa. To je lahko stvar političnega dogovora, seveda pa lahko tudi predstavlja stvar politične higiene oziroma nehigiene. In na nek način etike in morale. In etike in morale s tem povezane, seveda. Danes so bile vložene tudi kandidature za volitve štirih članov mestnega sveta. Koliko kandidatur ste prejeli, katere politične stranke in liste so vložile te kandidature? Ja, za mestni svet imamo 12 predlagateljev, vsega skupaj je predlagano 38 kandidatov. Predlagatelji so izključno politične stranke. Oprostite, jaz bom prosil seveda režijo, da nam tudi na zaslonu te liste in število kandidatov, ki so jih za ta štiri nadomestna mesta predlagali, zato da imamo, da gledalci imajo en pogled v bistvu. Ja. Vi pa prosim, kar nadaljujte. Ja, predlagatelji so navedeni v prispevku, kolikor pregledam na hitro, številke so točne. Predlagali so lahko ne več štiri kandidate, lahko so tudi manj, več kot štiri ne. Tudi te kandidature bodo stvar preizkusa zakonitosti v naslednjih dneh, kolikor bodo vložene v skladu z zakonom, s pravili stranke,
bodo potrjene in bodo ti kandidati tekmovali na volilni tekmi na domestnih volitvah, ki bodo 17. marca 2013. Štiri prazna, izpraznjena mesta so v Mariborskem mestnem svetu. Vidimo, da nekatere liste niso predložile štiri kandidate. Ena ima celo samo enega samega kandidata. Je to smiselno, je to dovoljeno, je to v skladu s pravili? Je zakonito, kolikor je pa smiselno, ne smiselno, pa ni to stvar mestne volilne komisije, je pa zagotovo zakonito. Ja, no, pa tudi najbrž neko določeno sporočilo volivcem, ampak to vas ne zadeva. To volilne komisije toliko ne zadeva. Ne? No. Volitve za župana potekajo po korigiranem večinskem sistemu. Torej, izvoljeni kandidat mora v vsakem primeru prejeti več kot polovico vseh oddanih glasov in veliko možnosti je, glede na sedanje relativno veliko število kandidatov, da v prvem krogu ne bomo dobili končnega zmagovalca. Kdaj sledi drugi krog? Ja, za izvolitev župana velja princip absolutne večine, 50% plus en glas. Vkolikor v prvem krogu nobeden izmed teh 11 kandidatov ne prejme 50% plus en glas, gremo v drugi krog za izvolitev župana. Ta pa je predviden za 24. marca 2013, torej kar naslednji teden po prvih teh volitvah. To pa iz razloga, ker vkolikor bi šli na 14-dnevno, bi padli na veliko nočno nedeljo, kar pa je nespremljivo. 3 tedne pa je že prevelik rok za to, da kaj gre v tem primeru za nadomestne volitve. Na to, da praznične dneve izgubljamo, je prav, da se vsaj na enega od takih praznikov s politiko ne ukvarjamo. Tudi to, pa na kraju tudi podelek praznični, težko izvedem operativno volitve. Ali je recimo pri lokalnih nadomestnih volitvah, kdo pravzaprav odloči, kdaj je drugi krog? Navajeni smo na nek način, ko so predsedniške volitve ali parlamentarne volitve, da je to recimo vsaj 2 tedna po prvem krogu. Pri teh nadomestnih volitvah je roke določala mestna volilna komisija. In ta je določila datum prvega kroga in drugega kroga, seveda, glede na dogajanje, politično dogajanje v mestni občini Maribor, glede na odstop župana, glede na odstop mestnih svetnikov in tako dalje. Roki so pa seveda zakonsko določeni. Če se mudi, se mudi in je prav, da čim prej odločimo. Čim prej dobimo novo oblast. No, hvala vam lepa za to. Mislim, da imamo zdaj zares prvega poslušalca ali poslušalko na zvezi. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Jaz bi pa nekaj predlago glede celih volitev, ja. Ko imajo v mestne občine. To, kar je zadnji župan na mesto nove ljudi, to bi mogli vse odstopiti, odpustitele ljudi, pa nobenega za tele svetnike, nobenega iz telih list, pa strank, nobenega tega vzeti noter. Navadne občane, ko so malo bolj skulirani, pa tako naprej. Mislite, da tudi bolj pošteni? Bolj. Ker je dost, med navadnim ljudstvom je veliko več poštenih, kot med telimi lopovi, ko so v mestni občini Maribor, ko jih je Kangler nastavil. Dobro, rekli smo, da bomo spoštljivi, ampak seveda spoštujemo vaše mnenje in hvala vam za vaše mnenje. Hvala vam lepo, lahko noč. Kako potekajo, gospod Reisman, volitve za svetnike? Torej, ali v tem primeru, recimo, ko so na voljo samo 4 mesta, prav tako velja proporcionalni sistem in kako se potem v bistvu preračunavajo, kako poteka to preračunavanje mandatov? Ne, v tem primeru gre za večinski sistem. Kandidiralo bo 38 kandidatov in vseh 38 kandidatov bo na glasovnici po vrstnem redu, ki bo določen z žrebom. Volivec bo obkrožil lahko največ 4 kandidate, ker se volijo 4 izpraznjena mesta, lahko bo tudi manj. In izmed teh 38 kandidatov bo izbral 4 kandidate, obkrožil in oddal glasovnico. Potem pa se bo gotovo rezultat po relativni večini, tisti prvi 4, ki bodo dobili največje število glasov, so izvoljeni v mestni svet. Ampak tako ni v rednih volitvah ne, za mestni svet? Pri splošnih volitvah, ki imamo v mestni občini Maribor proporcionalni sistem, v takem primeru, ko gre pa za nadomestne volitve, pa se uporabi večinski sistem, tako določa zakon o lokalnih volitvah. Dobro. Ne, to je razlika in je prav, da gledalce in volivce seveda tudi opozorimo na to razliko, ja. Tu ni drugega kroga, tu ni nobenih volitev. Se ne delijo mandati, kar se izvolijo kandidati. Pa bi bilo sploh smiselno recimo pri tem tako majhnem številu svetniških mest recimo, ne vem, preračunavati
mandate, ostanke in vse tisto, kar imamo, s čimer imamo opravka recimo na državnozborskih volitvah in na splošnih volitvah? Ne. Kolikor se glasuje za več kot 12 kandidatov, potem se opravi proporcionalni sistem, kolikor pa manj kot 12, pa se opravi večinski sistem, tako določa zakon o lokalnih volitvah. Najbrž je postavljen po nekih izkušnjah. Po nekih izkušnjah, po nekih principih, po številu volivcev in kandidatov in tako naprej. No, ne gre na dejstvo, da gre za nadomestne volitve župana in da v bistvu gre za nepopolne volitve v mestni svet, bodo te volitve, če se ne motimo, potekale tako kot vsake druge. Ali nas bodo tudi stale tako kot vsake druge? Povsem enako kot vsake druge, tudi stale podobno kot vsake druge. Okrog 150 tisoč evrov pridejo takšne volitve mestno občino Maribor. V Mariboru. In to gre iz proračuna mestne občine. To gre iz proračuna mestne občine Maribor. 150 tisoč. Ceneje ne gre. Ceneje ne gre. Ne gre. Ni popusta. Ni popusta. Dobro, mislim, da imamo še nekoga z nami na telefonski zvezi. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Jaz bi samo vprašal oziroma podal svoje mnenje, zakaj imamo v mestnem svetu toliko ljudi zaposlenih, jih plačujemo, če praktično v zadnjem času ugotavljamo, da je vse pomembne odločitve praktično župan za svojo samovoljo, kako naj temu rečem, dosegel sam. Lepa hvala. Ja, hvala vam lepa. Prehitro sem hotel gospoda vprašati, rekel, kdo pa naj pol sprejema odločitve. Imamo morda še koga, prosim, režija? Imamo. Dobro večer. Je še kdo z nami? Ja, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Čujte, poslušal sem tega Mikla. Ja. Kak je govoril? Če bi on bil, zakaj bi se svetnike stirave pa sam odišel to ven? Pa Frangeža, če poslušate, kaj je te Frangež naredil, ko je tam v parlamente že toliko let, pa kaj je naredil? Nič za Maribor. To so sami taki, ki samo sedli že noter, pa to bojo naredi, pa to ne naredi, pa nobedem nič. Vse jih nagnat v Rudnik. Koga pa v mestni svet, gospod? Mestni svet. Ja, pa za župana, če ne teh. Ti so kandidirali, zdaj teh 11 imamo. Ja, to še se bomo pa še odločili, da vidimo še. Aha, dobro. To je kratek čas, ampak bomo videli še, koga bomo volili. Pametno moramo gledati. Samo vsak, kjer bo Miklo volil, pa tudi je Frangeža, bo pač padel dole. Dobro. Hvala lepa, srečno. Dobro, hvala lepa tudi vam. Je še kdo z nami na zvezi? Ne, ne, še enkrat. No, še eno vprašanje je pomembno, gospod Reizman. Kako je s pritožbami? Recimo, da ugotovite, da kdo ne izpolnjuje pogoje ali pa da je z neko kandidaturo narobe. Ne vem, zanima me, pa jo zavrnete. Pač mestna volilna komisija ima to seveda moč in pravico. Ali recimo morebitne pritožbe kandidatov v tem primeru, komu se lahko sploh pritožijo in recimo ali te potem zadržijo te volilne postopke? Ne vem, pride do kakih zamud. Ja, v kolikor kandidatura ni vložena zakonik, to se seveda zavrne, tako določa zakon. Zoper zavrnilno odločbo je možna tožba na upravno sodišče. Ta ima zelo kratke roke, ker gre za volilne postopke, ki zahtevajo seveda svoj tek in vsekakor tudi upravno sodišče v teh postopkih odloča v zelo kratkih rokih, 48 ur, 3 dni, tako da lahko volilni postopki nemoteno tečejo. Tako, ni nobene ovire, da bi prišlo do kakšne zamude ali zapleta pri volitvah? Ne, že pri marsikaterih volitvah smo izdali zavrnilno odločbo, zlasti pri lokalnih, imeli smo spore na sodišču, volitve so pa kljub temu povsem normalno tekle. No, sadka, če ni možnosti za zamude, ostane nam vsem, da 17. marec obkrožimo na koledarjih in se pripravimo na volitve. 17. marec bodo zagotovo lokalne volitve za župana in za mestni svet, seveda na domestne volitve. Gospod Reizman, hvala vam lepa seveda za vsa ta pojasnila. Mislim, da je bilo korisno, da tudi osvežimo spomin naših gledalcev in volivcev, da vedo, kaj jih 17. marca čaka. Vsak je, tako kot je eden od gospodov rekel, moral pa premisliti pri sebi, koga bo volil in komu bo namenil svoj glas. Ja. Seveda, hvala vam in seveda tudi komisiji in vam želimo, da delo do konca uspešno opravite. Hvala in hvala za povabilo. No, prosim. Naša naslednja tema je namenjena enemu največjih dolgov politike v kulturi v Mariboru in tudi širše.
neizpolnjeni obljubi o gradnji nove mariborske knjižnice. Ta je bila pred slabimi 10 dnevi in po 20 letih brezplačne izposoje knjižničnega gradiva prisiljena ponovno uvesti članarino za svojih 40 tisoč članov. Sedanja sredstva niso več zagotavljala redne obnove knjižničnega fonda in zlasti nakupov novih knjig, o prostorski stiski in neprimernih pogojih v posameznih enotah pa skoraj da ne gre več izgubljati besed. Naša naslednja gostja je, tako kot smo tudi uvodoma jo že predstavili, gospa Dragica Turjak, direktorica Mariborske knjižnice. Še enkrat dober večer, dobrodošli v naši oddaji. Najprej nas, torej predlagam, da si najprej ogledamo en prispevek, ki smo ga že pred časom, pred uvedbo članarine, kot nekakšno napoved objavili v našem programu in da potem vidimo nekatere osnovne podatke, potem pa bo midva nadaljevala pogovor. Prosim za prispevek. Za letno članarino v Mariborski knjižnici, ki velja za eno največjih v Sloveniji, bodo zaposleni morali odšteti 13, študenti in upokojenci pa 10 evrov. Invalidi, brezposelni in otroci do 18. leta bodo plačila članarine oproščeni. Bom še naprej ostala zvesta bralka in če druge variante ni, bom pač plačala članarino. Jaz nič ne plačujem. Otroke sem v te članje, tako da mi je tako se eno opisal. Mogoče je to malo previsoka cena glede na gospodarsko situacijo v Mariboru. Knjižnici primankuje tudi kadrov. Imajo kar za tretjino manj zaposlenih, kot predvidevajo knjižnični standardi. Kljub temu si zaposleni prizadevajo ohraniti sistem, ki se je gradil zadnjih 60 let. Po mnenju uporabnikov, teh, ki so sodelovali v raziskavi, je kar 90% takšnih, ki so pripravljeni sprejeti to in se zavedajo pomena članarine za nadaljnji razvoj in delovanje knjižnice. Sredstva za knjižnico, ki deluje na območju 12 občin v srednjem Podravju, nižajo tudi v občinskih proračunih. Lani so jih oklestili za 200 tisoč evrov, letos še za dodatnih 80 tisoč. Poleg tega se soočamo z dotrajano zgradbo, ki je zdaj mogoče 10 let čakala na to, da se bo prostorski problem sistemsko rešil z investicijo, pa se to ni zgodilo. Gradnja nove knjižnice z nekaj manj kot 6000 kvadratnimi metri površini je ocenjena na slabih 22 milijonov evrov. Država naj bi primaknila 10 milijonov, preostanek pa mora zagotoviti mariborska občina. Ta investicije v letošnjem proračunu ne predvideva. Prihodnost knjižnice tako ostaja negotova. Tako, slišali smo namreč tudi vaše besede in tudi ta načrt, kako bi moralo iti naprej, ampak najprej nas zanima, kako so Mariborčani in seveda tudi drugi člani vaše knjižnice sprejeli to spremembo, ponovno uvedbo članarine? Ja, zdaj članarino smo uvedli pred dobrim tednom in v tem času moram reči, da ni bilo nobenih zapletov. Vsi, ki so v tem času prišli v knjižnico, so to z razumevanjem sprejeli. Je pa res, da seveda zdaj od teh 40 tisoč članov, kolikor jih ima Mariborska knjižnica, je približno 10 tisoč takšnih, od katerih pričakujemo pač polno članarino, se pravi, da so zaposleni, še zaposleni. Okrog 6 tisoč je pa takšnih, ki bodo upravičeni do znižane članarine, torej študentje in upokojenci. Vsi ostali, torej otroci in mladina, imajo brezplačno članstvo že po samem zakonu. Tukaj smo naredili še to ugodnost, da smo vsem dijakom do konca dijaške dobe, se pravi do konca srednje šole, pustili tudi brezplačno, ne glede na to, da morda že izpolnijo tistih 18 let. Se pravi, tudi z dijaško izkaznico se je možno včlaniti brezplačno. Potem pa tudi brezposelni, invalidi, vsi naši uporabniki, ki v bolnišnici uporabljajo izposojo gradiva, tako da, pa tudi vsi ostali, ki ne bodo mogli plačati članarine, jim bomo seveda šli nasproti in jim omogočili včlanitev. Ampak kako boste potem, ali je realno, da boste v letošnjem letu zbrali teh načrtovanih 190 tisoč evrov in čemu boste namenili ta denar? Ja, če se število članov teh, ki so upravičeni do plačila članarine, ne bo bistveno zmanjšalo, potem bi morali približno takšen znesek dobiti. Seveda se bo to šele v letu dni obrnilo in poznalo, koliko je dejanski učinek uvedbe članarine.
V prvi vrsti bomo ta sredstva namenili za nakup knjižničnega gradiva, kajti tukaj je zdaj največji manko v knjižnici. Poleg tega nam zelo manjkajo računalniki, sploh celotna ta sodobna informacijsko-komunikacijska tehnologija. Na pohodu je izposoja e-knjig, tukaj testiramo zdaj tudi Biblos, ki se pripravlja preko študentske založbe. V poletnem času bomo začeli z izposojo in tukaj je res zdaj kar kritična situacija, če ne bomo mogli nobene opreme dokupiti. Govorimo o opremi, kaj pa prostori, v bistvu, ali imate kakšen prostor, kakšno enoto Mariborske knjižnice, ker pravzaprav sploh ne bi smeli več delati? Ja, v najhujših pogojih je zdaj prav mestna knjižnica, osrednja knjižnica na Rotovškem trgu. V zelo slabem stanju je tudi knjižnica Studenci. Drugače pa so knjižnice po celotni mreži od Lovrenca do Šentilja. Naša knjižnica je namreč organizirana območno, regijsko, se pravi, da deluje na območju 12 občin. Te druge knjižnice so v boljšem stanju, so sodobneje opremljene, ker smo v preteklih letih že kar precej na tem področju delali. Res največja kriza je pa prav na Rotovškem trgu. Tukaj je tudi največji obisk, tu nam dnevno pride tudi 1000 ljudi in pogoji so res nemogoči, neznosni, tako kot sem že v tem prispevku povedala, tudi zgradba sama zelo, zelo dotrajana, inštalacije odpovedujejo, streha zamaka, dejansko se pozna, da ni bilo vlagano v to zgradbo leta in leta nič, pač s to predpostavko, da se bo knjižnica reševala sistemsko. Kdo je v tem trenutku najbolj odgovoren ali recimo pristojen, da obudi ta projekt in da dobimo novo Mariborsko knjižnico? Ja, seveda investitor je tisti, torej ustanovitelj mestna občina Maribor je tista, ki mora peljati zadevo naprej. Je pa trenutno res žal kar precej brezizhoden položaj, ne samo to, da pač v proračunu ni nobenih sredstev, ne v mestnem in tudi ne v državnem. Najhujša težava v tem trenutku je ta, da imamo blokado pri urejevanju gradbenega dovoljenja, kajti stranka v postopku je vložila pritožbo na upravno sodišče na prvo fazo gradbenega dovoljenja, ki je bila izdana že lani junija in to nam zdaj blokira celotno situacijo naprej. Če ta stranka ne bo toliko razumevajoča, da bi to tožbo umaknila, potem se bojim, da se lahko zadeva vleče v nedogled. In tu seveda bi morala mestna občina Maribor zdaj resno pristopiti v pogovore s tem pritožnikom. Slišali smo, da je to investicija težka 22 milijonov evrov. Ja, 12 milijonov naj bi primaknila mestna občina Maribor, glede na vse velikosti vseh investicij, tudi neizrabljene investicije v okviru Evropske prestolnice kulture, se zdi to skoraj da neskončno velik znesek za Maribor in mariborsko občino ob sedanjem stanju mestne blagajne. Ja, sej tudi je. Po besedah, po zagotovilih mestne občine Maribor odgovornih pač načrtujejo, da bi projekt izgradnje knjižnice prijavili v novo finančno perspektivo evropsko 2014-2020 in če bi se to zgodilo, potem so tam dosti bolj ugodni mehanizmi financiranja in potem obstaja realna možnost, da se investicija vendarle izpelje. Ampak v tem času bi seveda morali priti do gradbenega dovoljenja. Tako imeti urejene papirje, kot bi temu rekli. Ja. Kaj je sploh, razen tega, kar ste že omenili, možno še narediti za to, da knjižnico dobimo čim prej? Čakati? Čakati, ja. V prvi vrsti pa je treba v letošnjem letu nujno vsaj minimalna vzdrževalna dela opraviti. Sicer se bo zrušilo še to, kar še stoji. No, in koliko denarja za to potrebujete? Ja, mi smo izračunavali, da bi za te najnujnejše posege potrebovali okrog 50 000 evrov. Tako da to najbrž ni prehud zalogaj za mestno občino Maribor. No, pa imamo eno predvolilno vprašanje za naše nove županske kandidate. Hvala vam seveda za sodelovanje v naši oddaji in iz srca vam želimo, da bi Maribor čim prej dobil novo knjižnico. Hvala. No.
Mi pa že razmišljamo o naslednjih oddajah in prihodnjem tednu. V petek 22. februarja bo z vami kolega Dušan Tomažič. Njegova osrednja tema v njegovi oddaji bo mariborski turizem in seveda obisk mladih iz Beograda v Evropski prestolnici mladih 2013, kar je Maribor v letošnjem letu. V ponedeljek 25. februarja bosta naša gosta predsednica nogometnega kluba Mura 05, magistra Nataša Horvat, in član upravnega odbora kluba ter kapetan moštva, nekdanji reprezentant Fabijan Cipot. Govorili bomo o reševanju nezavidljive finančne situacije v tem prekmurskem prvoligašu in načrtih za prihodnost, saj veste, kaj pravijo, da je nogomet najbolj pomembna postranska stvar na svetu. No, dodaj smo se že naučili, da je to tudi velika industrija, skoraj da gospodarska panoga, klubi pa podjetja, ki potrebujejo dobro vodenje. Nasvidenje torej do ponedeljka 25. februarja, spremljajte nas na Facebooku in Twitterju, pišite nam, mi bomo vedno na vaši strani. Prijetno nadaljevanje večera vam želim.